Kultura je tisti del nas, ki najbolj predeljuje našo osebnost, našo istovestnost, naše prepričanja in tudi našo vzgojo, torej kje in kakšen čas in kakšen prostor smo se narodili. Kultura je tako enostaven pojem, a hkrati tako zakompliciran, da ga zelo težko razložimo samo z eno kratko in jasno definicijo. Kajti kultura je tako oprijemljivo kot neoprijemljivo, materialno, nematerialno, vidno in nevidno. Kultura je tako rekoč vse. Številnim, tudi meni, pa je kultura tako vsakdanjik in praznik, saj mi tako rekoč daje kruh. In seveda, takoj na začetku lahko rečem, kultura je kruh vseh pomenih besede. Sama sem z njo povezana že od nekdaj. Od vzgoje doma, do dela v različnih društvih in končno tudi do same zaposlitve na kulturnem področju. A vendar ta pot, ki se danes zdi zelo ravna in gladka, ni bila vedno takšna. Moja trenutna zaposlitev je namreč že šesta. Bila sem vključena v javna dela, bila sem nezaposlena, bila sem učiteljica v osnovni šoli, raziskovalka v raziskovalnem centru, uradnica na občini in se končno zaposlila tam, kjer sem si želela, v muzeju. A ta pot ni bila gladka, številne prepreke so bile, vendar pa vse te poti, ki so vodile do tega muzeja, pa so bili tudi pravi recepti priložnosti. Med njimi pa imajo na posebno mesto zanimiva izkušnja. Kot mlada diplomantka etnologije in kulturne antropologije sem bila izredno vesela, ko me je zavod iz Ljubljane povabil k sodelovanju na taboru za Zoisove štipendiste, ki se je odvijal na Bohorju in tudi po Krškem polju. Tema je bila življenje z romsko skupnostjo. Šla sem na sestanek v Ljubljano in direktorica me je zagotovila, da bom za svoje delo tudi pošteno plačala. Tako sem se z veliko vnemo in veseljem lotila tega projekta, tudi zato, ker sem končno dobila projekt in seveda opravila vse za mojo enotedensko delavnico, pomagala kot domačinka, pa tudi pri koordinaciji in organizaciji. Čez nekaj časa, že več kot en mesec je bilo zatem, me je poklicala ena izmed uslužbenk in mi sporočila, da so se odločili za moje delo plačati 5000 tolarjev, torej tako kot bi danes dobila 20 evrov. Brez kakršnega koli pojasnila, me je samo še vprašala, kako želim prejeti to plačilo. Verjamete, da sem bila čisto v šoku in preč in sem samo rekla, kar pošljite mi po pošti. Tako so tudi naredili. Ta izkušnja me je na trd način naučila, da moram tudi za to poskrbeti sama, oziroma, da moram sama odločati, kaj bom naredila za stonj in kaj ne. Ta izkušnja me je tudi za kasnejšo obdobje pač poučila, da nikoli ne obljubim, če ne moram uresničiti, da ne dajem nekih lažnih obljub, da povem po resnici in da se v bistvu ne pretvarjam, da bom nekaj naredila, če vem že vnaprej, da tega ne bom. In ta izkušnja mi je dala seveda tudi vzgib za na moje nadaljno delo in ne glede na to, sem še vedno prepričana, da sem na pravi poti in da so pomembne dobre ideje, in da so samo dobri rezultati tiste reference, ki nas peljajo naprej. Kajti ideja je resnično ključna in ko jo dobiš in ko jo začneš uresničevati, se odprejo tudi številne možnosti. Kajti ravno na našem področju je raziskovanje takšna prava detektivka. Dobiš idejo, jo odpreš, jo raziskuješ, jo odstiraš in končno je pripravljena, da jo tudi predstaviš. In ta naša kulturna dediščina je resnično takšna, daje velike priložnosti, daje številne ideje in daje velike možnosti. Sama sem namreč prepričana, da je dediščina izjemno pomembna, da je nepogrešljiva. In iz svojih izkušenj vem, da če verjamem jaz, boste verjeli tudi vi. In tako se počasi seveda razvijalo to moje življenje, tudi v to smer, da sem prijela tudi dve izjemno zanimivi zgodbi, zgodbi, ki sta nekako prišli naproti in sta moji in čutim, da jih moram ravno zaradi tega, ker jo dobro poznam, tudi pripovedovati naprej. Torej, rada bi vam predstavila dve izjemni zgodbi v teh mojih lepcih kruha. Gre pa seveda za izjemno življenje in delo Jurija Dalmatina in Josipine Hočevar. Oba sta ostala brez potomcev, se pravi brez tistih, ki bi skrbeli za njun spomin in zato je to na nek način tudi naša naloga. Ob tem pa seveda je njuno delo tudi tako zaznamovalo naše območje,
da bi zagotovo mi drugače živeli, če ne bi bilo njiju dveh. Verjamete? Kako to namreč, da ravno na tem majhnem prostoru ostajamo tako homogeni, da še vedno stoletje, tisočletje govorimo enak jezik? Kako to, ko pa se vedno prelijemo, prihajamo iz različnih ravnic, različnih hribov, a nekako nam vedno nastane oziroma se oblikujemo v eno skupno istovetnost? Človek, ki je vse dal za idejo, ki si tej ideji predal in ki je naredil vse, da jo uresničil, je bil ravno v krškem rojenju Jurij Dalmatin. Na tej sliki, ki je za mano, dviguje svoje mogočno delo, prevod Biblije v slovenski jezik, ki je šla že leta 1584. A to ni zgodba samo o odlični uresničitvi, ampak je zgodba tudi o številnih preizkušnjah. Josipina Hočevar je zase pravila, da je dobro gospodinjila, a je s tem omogočila šolanje več kot stotim iz našega območja. Finančno je podpirala šolanje deklic in dajala ubogim učencem za hrano in za oblačila. Njena zgodba je že malo znana v Krškem zaradi mestnega muzeja, zaradi Josipine nečajnice, a o njej bi vam lahko govorila ure in ure in ne bi bilo vam dolg čas. Kajti bila je res izjemna. In kdo še danes kaj takega počne? Kdo še da toliko svojega denarja za druge? In zadnjih nekaj let pa je vir navdiha tudi ta lepa Viteška dvorana, kjer domuje moj trenutni delodajalec, to je Posavski muzej Brežice. Tu se kot odgovorna oseba lahko predajam idejam in seveda sem zadolžena tudi za iskanje možnosti za uresničitev. Zato bi vam za konec tega nagovora rada govorila o vodi. Vodi kot elementu, ki je sestavljen iz štirih točk, se pravi eden med štirih ključnih elementov, ki nas osmišljajo, torej voda, zrak, zemlja in ogen. V muzeju smo se najprej lotili celovite predstavitve tega elementa, ki nam je dal tudi številne možnosti, nas povezal in nam dal zavedanje, da je tako obsežen projekt mogoče narediti samo skupaj in da se moramo tudi mi v kulturi včasih obnašati še bolj kulturno, tudi mi smo včasih zelo nekulturni, predvsem na kakšnem takšnem področju, kjer hočemo pokazati, to je moje, to sem jaz raziskovala, to moram jaz predstavljati. A seveda je ideja uresničljiva, je projekt, ki je zelo večplasten, vsebuje razstavo s publikacijo, številne dogodke z različnimi ustanovami, sodelujemo s šolami, posamezniki, društvi, z gospodarstvom. Ves čas pa sledimo temu, da se zavedamo, kaj je cilj. Cilj je, da poskrbimo oziroma, da vam predstavimo to dediščino vam, naši publiki. Kajti zavedamo se, da veliko krat ste ali pa še vedno stopate v muzej tako malo z nelagodjem. A mi vas želimo prepričati, da ne stopite v naš muzej zato, ker morate in s težkim srcem, ampak zato, ker si to želite in ker se zavedate, da se iz dediščine mogoče učiti tudi, da smo boljši v prihodnosti. To je ena izmed naših izjav, ki smo zasnovali leta 2014 in je meni izjemno ljuba. Ob tem mi je ljuba še naslednja, ki vabi tudi tiste, ki mogoče res s tem težkim srcem kdaj vstopate v kakšno kulturno ustanovo. Hočemo vas prepričati, da je muzej prostor, da je to čas, kjer ste vedno dobrodošli in kamor se boste vedno radi vračali. Tako smo zasnovali tudi naš tako imenovani muzejski vodnjak. Kajti ta vodnjak je sestavljen iz številnih elementov, katerih se lahko prepoznate. In ko vstopite v ta vodnjak, vas lahko prepričamo, da je dediščina pomembna, da je dediščina priložnost, da nam z nami lahko to sooblikujete in da je ta dediščina oziroma kultura tudi tisti kruh, ki si ga lahko razdelimo in je vseh nas. Hvala.